Problem je, ko ponavadi dobimo tiste velike sadike, ko so više od nas, korenine so pa z... O, živjo, en lep pozdrav, dobro jutro. Danes z ekipo odhajamo v drevesnico po kostanje. Ravno kar odhajam na pot, se kmalo slišimo spet. Evo pa smo prispeli. Zdravs. Servus. Zdravo. Lepe korenine. A ti si že naložil kostanje? Ja, smo že naložili. Tako da jaz tudi ko me čakam. No. Dej, jih pokaž. Ja, gremo pogledati. Da si kar pogledajte. Ful lepe koreninski sistemi. Ja, čudovito. Evo, tukaj ima gospod zelo, zelo lepe sadike. Zelo lepimi koreninami. Problem je, ko ponavadi dobimo tiste velike sadike, ko so više od nas, korenine so pa zelo šibke. Imamo mogoče eno dolgo korenino. Tukaj se pa res vidi, da so zelo lepe lasaste korenine. Še zdrave. Vidim svojo lastno prihodnost. Ha? Drevesnico imel bom tudi jaz. Drevesnica je kar zanimiva stvar. Ja? Ja, jaz mislim, da bi vsaka kmetija mogla imeti eno svojo malo drevesnico. Ne? Pravijo, da je težko dobiti eno sorto pri jabolkah, bi na primer rabo enih 10.000 semen. Celujte se, da se kmeti, mali kmeti skupaj povežemo, kako hitro lahko mi dosežemo to kvoto 10.000 semen. Ja, itak ne. Pa če gremo po pravilih fair share, ne? Mm. To meni, da se lahko potem cepiče med sabo razdelimo, koliko sort na leto lahko samo v Sloveniji, slovenski kmeti sami pridelamo. Ne? Predstavljaj si, da vključiš šolo. Ker čist si na fili, tako da bo ves pesek pokrit. Da bi otroci sejali semena, sadnih dreves. Pa dost pomembno je, ne, da mi pridemo do novih sort, ki bojo prilagojene na okolico, na zemljo. In kako je najlažje to narediti? Najlažje je sodelovati z naravo, torej genetska pestrost, in potem pustiti, da naravna selekcija opravi svoje. Ne? In zdaj pogledajte na enem takem polju, kot ga lahko tu vidite, lahko mi vzgojimo res ogromno število dreves in potem prepustimo naravi, da se v bistvu najdejo sadike, ki so prilagojene na lokalne razmere. Me zanima, kaj se je s temi kostanji dogaja. S temi kostanjami je prej povedal, jih je samo pustil. Lega. Niso slabe, ne? Mhm. Poglejte to. Vse se da. Ja, in v bistvu na tak način, ne, ker drevesnice ponavadi imajo podlage, na katere cepijo priznane pa preverjene sorte. Imamo pa lahko tudi drevesnice, kjer pa mi sejemo semena z namenom, da vzgojimo čim večje število dreves, ki nam potem dajo nove sorte in potem lahko iz tistih dreves jemljemo cepiče in na tak način potem sorto razmnožimo. Torej, kaj je nauk te zgodbe? Preden ustvarimo gozdni vrt, potrebujemo gozdni vrtec. In si čim več dreves vzgojimo sami, lahko pa začnemo torej z nekaj kupljenimi sortami dreves, pa potem vmes zasejemo čim več rastlin. Na tak način boste poskrbeli, da bo tudi čim večja možnost, da boste potem na vašem zemljišču lahko uživali tudi v eni pravi divji gozdni hrani. V angleščini je beseda nursery. In smo pol prišli do ene take slovenske besede jaslice. Tako da no, si naredimo jaslice, zato da potem lahko semen taka drevesa vzgajamo. No evo ga, tik pred Božičem, namesto da greste jaslice postavljati, ne, zaveste semena, pa na vrtu hitro vzgajati sadike. Ja, ja. Če se še pa dotaknemo malo sadik kostanjev, če jih boste nakupovali, je dobro, da zbirate različne sorte, uh-huh. Ker se med sabo dobro vprašujejo. Kupujte kakovostne sadike, vmes pa seveda ne pozabi sejati semena, ustvariti jaslice in letos mogoče za Božič naresti ene take unikatne jaslice, od katerih boste še dolga leta imeli koristi. Mi moramo saditi, ne? Ja. Gremo saditi, tako da se vidimo v naslednjem videu. Lepo bote, naj raste. Ja, naj raste.